Arizona runs the values da prijazne besede, prijazne besede o Sloveniji, prijazne besede o meni in za pomembne podatke o odličnem sodelovanju med Slovenijo. Kot si rekel, ni naključje, jaz sem si že zaželel, da na zadnjem uradnem obisku obiščem Hrvaško. Hrvaški sem med vsemi štirimi sosedami posvečal največ pozornosti, pri čemer to je, da vsi sem vsem štirim sosedam posvečal veliko pozornosti v prepričanju, da se zunanja evropska politika začne v odnosu s sosedami in da moramo imeti zlasti v tem nemirnem svetu z sosedami odlične odnose, prijateljske, iskrene, zavezniške. Ne vemo, kakšna bo prihodnost okrog nas, koliko pa sami lahko vplivamo na to, moramo storiti vse za to, da so ti odnosi na visoki ravni zaupanja in razumevanja, da lahko tudi tako okoliščino vrnemo prek naših skupnih stremljenj.